Povejte kaj, povejte, kje sva. Sva na sandbanku, sredi ničesar in okrog naju plavajo baby sharki. Kako veliki so sharki? Koliko pa jih je? Veliko. Gremo jih pokazati, pridite. Če se nas ne bojo ustrašili. Poglejte jih. Zakaj bežite, morski psi? Zakaj? Zakaj bežite? Pridite. Saj vam nič nočemo. Poglejte, kako so lepi. Kako on beži stran od mene. Morski pes se me boji. To pa je kar uspeh, kaj ne? Ej, ko te bo napadlo tale, lej, gre za tabo. Vse vedno smo rekli, da ti je bil najin zadnji vlog, ampak tekle, ko lahko snemaš tako stvar, pa ne rabiš nič obdelati, sam naložiš, pa je to. Zakaj ne bi posnel? A ja, zakaj imam klobuk, se sprašujete? Zato, ko sem gobal. Sem gobal. Ja, gobal. Žgalo me tja v pisker, tako en krompir. Kaj tam? Ha? Ful igrc. Igrc. Nega šarkija, kako on tukaj plava? Lekko kribic, res. Zakaj morva zdaj domov? Zakaj morva pizda zdaj domov? Zakaj nama je bilo tega treba? Zakaj je bilo treba planirati polletno potovanje in ne enoletno? Zakaj? Zakaj, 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 zakaj? Tamo zadi je še en sandbank. Pravi stričko, da tile sandbanki tako malo spreminjajo oblike. Pa. Da spomladi je tale ful večji, zdaj je malo manjši. To je to. Zdaj pa grem malo senca, ker drugače bom skup padel. In bom gobal pa še mrtel.